Na Muti se je odvijal že 31. Jožefov koncert, ki je tudi letos postregel z večerom odlične glasbe. Najprej vam ena velika zahvala za že 31. Jožefov koncert. Zelo smo ponosni, zelo vas spoštujemo in zelo vas imamo radi. Na tem mestu tudi, seveda, na Jožefa se naj navežem, vsem prisotnim Jožicam, Jožekom, Jožefom, iskrene čestitke za vaš. Tradicionalni koncert vsako leto pripravlja Kmečka godba Pernice, ki za dogodkom ohranja bogato glasbeno tradicijo in povezuje ljubitelje domače glasbe. Godba letos obeležuje 123 let delovanja in šteje 45 članov. Kot vidite, se v naš sestav vključuje veliko mladih glasbenikov. Letošnje leto pa je še posebno za nas, kajti našega dolgoletnega dirigenta Sandija Pungartik je nasledil mladi in ambiciozen dirigent Aljaž Dobnik. Na odru so se predstavili priznani in priljubljeni izvajalci domače narodno-zabavne ter zabavne glasbe, ki so poskrbeli za nepozabno vzdušje. Nastopili so Kmečka godba Pernice, slovenski muzikantje, Gadi, Primorski fantje, Oberkrajner Power Kresovci, retro muzikantje ter harmonikeristi orkester Benovšek. Koncert se je odvijal na prav poseben dan. Je pa danes še en mednarodni dan in to je Mednarodni dan sreče. In če se lahko navežem na eno čudovito pesem Adija Smolarja, ki je prej posodil robček Jasni, ker je imela solzo v očeh, pa jaz sem imela že danes 1, 2, 3, 4 solze tudi. Ena čudovita pesem je in srečni so le, ki v srečo res verjamejo in jo dojamejo. Ta naš svet, tako je lep kot lepe sanje, življenje imej za prekrasno potovanje. Grde stvari naj ti te radosti ne vzamejo, ker srečni so le, ki srečo res dojamejo. Adi Smolar je bil nekoč tudi sam član Kmečke godbe Pernice. Ko smo mi začenjali, 14 članov je bilo starejših gospodje, kmetje so prihajali na vaje in se trudili, da bo iz tega nastala takšna godba s takšno mladino. En velik aplavz za te mladince, ki kažejo, da je slovenska glasba tudi njih prevzela, tudi njih so prevzeli te lepote teh zvokov. Športna dvorana v kraju Muta je ponovno zaživela ob domači glasbi. Večer odlične glasbe je obiskovalce navdušil z hudomušnimi in življenjskimi besedili, ki vedno znova očarajo tako mlade kot starejše. Che ti faccio secca